Lep dober večer vsem skupaj. Vesela sem, da ste se odzvali v takem velikem številu. Mi tri smo se odločili, da bomo predstavili našo poezijo. Radi bi uživeli tale večer oziroma tale center naš. Jaz sem danes dobila tako, ko sem prišla sem, so mi rekli, sej nobenega ne bo. In sem zelo vesela, da smo se zbrali v takem številu. In bom vesela, če vam bo všeč, če si popestrimo večer s poezijo. Prosila bom, mi tri smo članice Rusalk, kulturno-zgodovinskega društva. Delujemo večinoma v Zalogu in po vsej Sloveniji, v Štepanskem naselju pa bolj malo, pa se bomo potrudili, da bomo še kdaj. Tole je en tak začetek, en uvod v tole našo novo stavbo. Mogoče se bojo dogodki množili, saj upajmo. Jaz bi pa prosila našo predsednico Rusalk, ki je tudi z nami, Minko Jerebič, če o nas treh prebere kratek življenjepis. Pa bomo potem začeli pa s poezijo. Hvala lepa. Kot je že Antonija rekla, Rusalke smo zelo aktivne. Že več pesniških zbirk, knjig, ki smo izdale. Tara je iz začetku letošnjega leta, je otroška publikacija in zadnje, kar sem o njih napisala, je sledeče. Najprej bom o Antoniji Jereb. Antonija je avtorica pesniških zbirk. Piše za odrasle in za najmlajše. Rime so ji prijateljice, zato krmari za njimi vsak dan. Rodila se je v prelepi gorenjski vasici, a jo je pot pripeljala v glavno mesto. Še vedno rada zbeži v naravo, kjer si je ustvarila svoj pravljični raj. Rada ima otroke. Slednjim je posvetila številne pravljice, uganke, pesmice. Med vsemi kratkimi kritikami najraje sprejema prav njihovo, saj ve, da je ta iskrena. V tej publikaciji, otroški publikaciji Rusalk in Vrtiljak, se nam predstavlja s poučnimi zgodbami o gozdnem škratu Tihomirju, pa o učencu Mihu, ki ne skrbi za svoje šolske potrebščine. Preko cele knjige pa se prepletajo njene uganke, pesmice o nerodnem mačku, o prikupni srnici, ki išče zrno, o rosni kapljici, s katero se polže kot žeja in nam zaupa skrivnost, kje so pravljice doma. Druga avtorica, ki sedi poleg mene, tudi vaša krajanka, Hafija Sadić. Se upravičujem. Hafija prihaja iz Bosne. Že v mladosti se je odločila, da bo odšla v svet za boljšim življenjem. Pot jo je pripeljala do Slovenije. Zaljubila se je v to življenje, tu našla svojo ljubezen, s katero si je ustvarila družino in tu se je rodila njena goreča ljubezen do poezije. Pesmi so kratke. Navdih zanje črpa iz vsakdanjega življenja, ki jih začini s kančkom humorja, ne glede na končni razplet. Vedno se najde nauk na koncu pesmi, s katerim se reši problem ali pa poduči, kako je treba ravnati v življenju. Hafija rada nastopa na odru, z veseljem predstavlja svojo lastno poezijo in uživa, ko ljudje sprejemajo njene rime. Tretja Rusalka, prav tako vaša krajanka iz Štepanskega naselja, je Marija Starič. Marija je slovenski javnosti poznana po avtobiografskem delu Med visoke trave bi šla, kjer se prepletajo preteklost in sedanjost, poezija in proza. Je avtorica samostojne pesniške zbirke Čakam. V soavtorstvu z ostalimi člani društva Rusalka je prispevala rime za pesniško zbirko Vrelec poezije in za zgodbami iz njenega življenja popestrila 2 publikaciji. Zgodbe iz mojega kraja in Zgodilo se je v mojem kraju. Zelo rada sodeluje na natečajih, zlasti tisti, kjer se ob koncu natečaja sreča s kritiki, kateri ji svetujejo pri njenem pisanju. Tokrat se nam predstavlja s kratkimi otroškimi pesmimi v tej publikaciji. Hvala lepa. To je
Jaz ponavadi rada stojim, ne vem zakaj, mogoče se me potem bolj sliši, pa jaz vas bolj vidim. Mislila sem, da bo danes še ena naša kolegica, ki skupaj sodelujemo na javnem skladu, ampak zaenkrat jo še ni, mogoče še pride. Jaz bi začela kar s poezijo, pa se bomo mekar menjavale. Ste za to, punce? Da. Dve, koliko smo v zadnjič? Prav. Ok. Bom jaz prebrala najprej dve. Sicer prvo z naslovom Kjer ti srce zapoje. Iz dneva v dan sledim korakom tja, kjer murna glas med tratami se sliši in vonj prešernega se cvetja širi. Čebelic roj si cvetni prah nabira. Kjer bilka se ti krog pasu ovije, se sliši mir, tišina prekipeva in trave veter nežno upogiba, je tisti kraj, kjer ti srce zapoje. Med travami in cvetjem res počivaš. Zasanjaš se, pozabiš na težave, zajameš zrak, se prebudiš, uživaš. Problemi izpuhtijo v dišave in resnično tu svobodo čutiš. Ostane ti spomin na dan narave. Naslednja ima naslov So rože zame. Skozi polje pelje kolovoz, po njem pa melje stari voz. Strloj trnik, že ves majav, cvileč kolesnik ves rjav. Pred njim so piha stari mož, s svežnjem že nabranih rož. Na vozu s kupom povrtnine, v srcu s kupom brazgotin. Ves preznojen, s ponosom vleče voz domov pod stok, pred svoj domači krov se usede na majavi stol. So rože zame? Ga vpraša žena. Žena, so, še vedno ljubim te močno, čeprav sem star in ves majav, je v srcu plamen še ta prav. Premikamo ure. Jesen je prišla, premikamo ure. Ene sem premaknila, nekaterih pa ne. Zjutraj sem ugotovila, da ene prav kažejo, druge pa lažejo. Kateri ne verjamem, sem se spraševala. Oni na štedilniku ali oni na steni. Oni v dnevni sobi ali oni v spalnici. Dobro je, da nimam ure še v kopalnici. Presedla sem se, ja. Folija od čokolade. Se vozim iz službe z avtobusom. Precej sem lačna. Odlomim 2 koščka čokolade. Počasi jem. Dobra je. Odlomim še 2. Ko pojem, me napade kašelj. Ne vem, kaj se dogaja. Nekaj mi je zaprlo sapnik. Ne morem dihati. Grozno kašljam. Potniki zbežijo proti vratom. Grdo me gledajo. Mislijo, da sem bolna. Kašljam res, kot da sem. Končno smo na postaji pri polikliniki. Pohitim do trafike. Kupim vodo. Splahnem usta. V roki mi ostane košček folije od čokolade. Rešena sem. Vsi smo lepo gledali, hudiča, jaz sem pa skoraj umirala. Teptanje. Prenesla bom tvoje korake na sebe,
in prenesla kričanje, čeprav bo bolelo. Ne prenesem pa tvojega posmeha, ker vem, da ni samo tvoj. Povej mi v oči, v zrcalo duše, povej, da resnica boli, a ti nimaš dovolj moči. Obala. Pristala sem tukaj ob tihi obali, kjer me v čaroben objem mehko luna vabi. Osvetlila mi je pot na gladini morja in prav mika me, da z njo bi odšla po poti neznani na čudežni konec sveta. Krog se hitro vrne. Ja, letos ste sigurno že siti dežja, kaj? Jaz sem ga bila očitno res, ker sem napisala pesem. Spoštovani dež, daj, poberi se že s praga, saj povsod razsaja vlaga. Res brez tebe ni življenja, ampak vzemi mero pravo, soncu kdaj predaj zastavo. Nam dovoli, da sadimo, si vrtove uredimo, ti priskrbi pravo klimo, urnik dela prilagodi, s točo, ki pridelek melje, pa podpišita premirje in pri miru nas pustita. Človek s krizo se bojuje, ti uničuješ mu pridelek, vlada ga z ukrepi tepe, kje naj energijo stakne, da mu volja ne usahne. Kje zdravnika naj poišče in kako do njega pride? Starost ni mu privilegij, kup problemov se kopiči, če še neta ne obvlada, je zares v resnični krizi. Ljubi dež, saj ti ga ne grizi. Naslednja je ponujena dlan ogreje srce. Pokukaj k sosedu, ali kaj potrebuje, polepšaj mu dan, saj to ti ni tuje. Ko te bolezen ali starost bo doletela, ponujena dlan ti srce bo ogrela. Da sam si, osamljen, spoznaš v samoti, ko v upanju čakaš, da kdo ti pride nasproti. Pravi prijatelj nikoli ne vpraša, pristopi, pomaga, nasmeh ti pokloni. Bere ti knjigo, kam te odpelje, ponudi ti roko, ti vrata odpre. Ni važna mu ura, ni važen mu čas, saj dobrota v srcu je tisto, ki šteje, ne pa denar, nevoščljivost in meje. Rusalka. Včeraj je zvezdica v mojih očeh zasijala, kjer sem urado Rusalka postala. Zelo sem si želela njihova članica postati, kjer je z njimi lepo, želim tudi sama svoj prispevek dati. Ko sem Milko in Antonijo osebno spoznala, sem se takoj odločila, da bom sodelovala. Zdaj, ko poznam še vse ostale, komaj čakam, da se bomo znova sestale in svoje pesmi prebirale. Se opravičujem. Nini orhideja, danes sem tvoja skrbnica postala. Prosim, ne žaluj predolgo, ker si okolje zamenjala. Nekam žalostna se mi zdiš, zato bi ti najraje kar malo vitaminov dodala, da se boš hitro pobrala. Takole se bova zmenili.
Vsak dan se bova pogovorili, enkrat tedensko malo popili, opere bova skupaj poslušali, s klasiko tvojo žalost pregnali. Ker te je Ana meni podarila, ne bi rada, da bi se posušila, saj te je z ljubeznijo izbrala, žalostna bo, če jo ne boš počakala. Jaz imam spet eno kratko, pa bi se rada pohvalila, da sem v tem tednu bila nagrajena in v knjigo zapisana. Tudi na natečaju je bil naslov odločilni korak ali nekaj takšnega. A znaš, saj nočem, da hodiš po isti poti kot jaz. Po tistem robu, ko ne veš, na katero stran boš padel. Tam, kjer komaj uravnavaš ravnotežje, da te globina ne posrka vase. Tam ti ne znaš hoditi. Zdaj pa nekaj lažjega, no. Jutro. Najraje imam jutra s teboj, ko druživa se po dolgi noči. Težko čakam tvoj sladek vroč poljub na ustnicah svojih. Tvojim vonj me vso prevzame, omamlja v jutranji tišini. Najraje sem sama s teboj, da začutim tvojo moč, ki mi jo daješ počasi, za ves dan. Potem sem lahko brez tebe. Moja sladka jutranja kavica. Aha, zdaj smo vas pa dobili. Čist nekaj drugega ste razmišljali. Zelo umno je bilo zdaj. Zdaj ste pa pričakovali, Kako nas zavedejo. Pa gremo naprej. Tegobe starega hrasta. Jaz pišem, gledam naravo, gledam oblake, vsak oblak mi da sliko, vsaj v naravi vidim, obožujem. In tako so nastale tegobe starega hrasta. Sredi gozda je rastišče, sklical zbor je stari štor, poleg njega je mravlišče, njemu mravelj je dovolj. Vem, da starost me razjeda, marsikaj sem doživel, rad le v miru bi počival, se poslovil in strohnel, stari hrast se jim potožil. Bom razloge vse naštel. Mah je priča, da razpadam in da kmalu bom strohnel, da pa grizejo me mravlje, kljuva vsak, ki mimo gre, skačejo po meni žabe, ko se z mravljami pode. Tega res ne bom prenašal, to presega mejo vse. Smeje se podrast zelena, gobi se zasmili štor. Oglasi se jim pristavi, tiho jo posluša zbor. Bil ponosna je zverina, svojo krošnjo nas je ščitil, senco nudil mnogo let. Prav bilo bi, da pustimo v miru stare dni mu preživeti. Oglasi se mladi hrast, ki ga ščiti še podrast. Vzniknil je v bližini štora, dobro vej še ni razvil. Kaj zmrduje se starina? Stare saj je svoje preživel. Celo mravlje so obnemele, veter je zašelestel.
mu razpihal mlado krošnjo, se oglasil in velel: tiho bodi, dete malo. Oče tvoj lahko bi bil, si kot seme tu skalilo, stari hrast je trdoživ, če drvarji te zgrešijo in te ne polomiš let, boš na stara leta čutil, kaj se pravi preživet. Mravlje so se poslovile, poiskale nov Sodom, mladi hrast pa je utihnil, mah je nežno štor objel, stari štor si je oddahnil, saj bo končno mir imel. In še pesem z naslovom Nasvet, to je pa za nas tiste, ki smo že čez 50. Naj te pokoj ne ustavi, naj te akcija sveži, se počasi daleč pride, naj hitrost te ne lovi. Ko si lačen, vzemi tisto, kar v želočku ne obleži. In ne reci, nimam časa, druži se s prijatelji. Da se dobro boš počutil, naj te forma gor drži. Rojstni dan je nov začetek za naslednje leto dni. Vzemi čas si za veselje, smeh ti zdravje okrepi, zraka svežega nauži se, ki v naravi se dobi. Vsak novi dan ti je darilo, sprejmi ga odprtih rok, ga uživaj vsak trenutek, tebi raste naj otrok. Ljubi kruhek, včeraj sem ga tako zažgala, da sem ga komaj prepoznala. Najraje bi se bila sama po zadnji plati našeškala. Tako sem se sramovala. Hitro kruhek v prtiček zavila, pred možem v omarico skrila. Ker je vedel, da se je pekel, kje imaš kruh, je zjutraj rekel. Menda se ni celo noč pekel. Takoj sem ugotovila, da ve za moj skriti greh. Kruh poiskala, ga ponovno dala v pleh. Ga z vodo poškropila in nato počasi reševala. Celo uro sem ga z nožem strgala, dokler se ni zlata skorja pokazala. Njemu. Ne vem, kaj je to, tiha ljubezen ali sanje. Vem, da obstaja nekdo, ki vpliva na moje spanje. Zadnje čase se mi dogaja, da me nekdo osvaja. Me osvaja in mi nagaja, ne ve, da mi je hudo. Sama ne vem, kaj mi je storiti, ker ga rada ne smem imeti. Vendar je v sodi težko uiti, a s tem ne morem živeti. Ne vem, kaj naj mu rečem, kako rešiti nastale tegobe. Kakorkoli se odločiva, storila bova narobe. Ker si ljubezni oba želiva, prosiva Boga v imenu obeh, naj po angelih nama sporoči, če je ljubezen velik greh. Odgovora nisva dočakala in tako je najina ljubezen zaspala. Ti si moj gospodar. Nikoli te nisem imela v svojih dlaneh.
čeprav si moj prvi. Povzročaš ljubezen, sovraštvo, hrepenenje in žalost. Povsod si moj gospodar. Nad tabo ne more nihče. Mučiš me in razbijaš, ko me je strah. Prideš kot mucek, ko mi je lepo. Ko sanjam o ljubezni, drhtiš. In ko boli, stiskaš in stiskaš, da me duši. Močnejši si od vseh mojih misli. Zato se ti vsa prepustim. Delaj tako, kot je prav. Ker ti si za vedno in boš ostal moje zlato srce, ki bije v meni zame. To sem že. Sem tudi. Ostani. Odprem oči in vidim svetlobo. Vidim zeleno pomlad. Vidim tvoj nasmeh, ko hodiš po svoji poti in hrepeniš kot jaz, po dotiku, po objemu, po svobodi. Nekoč pa mogoče bova spet po istih poteh hodila. Takrat se bodo misli spet vračale nazaj. Na ure prelepe in lepi tisti kraj. Na nežen dotik dveh hrepenečih dlani, na sanje te kratke, ko vse izbledi. Ostani. Zdaj bi pa jaz naredila en kratek premor. Jaz sem prepričana, da je še kdo v Štepancu, ki piše ali ima rad poezijo, jo rad prebira. Med nami vem, da je že ena taka, pa bi poleg nas so tudi še dve rusalke tukaj, ena naša nova članica Mirjam in naša Metka. Tako da ste za to, da nam tudi one kakšno pesem povejo, kakšno misel, karkoli, da naredimo malo premora. No, jaz imam pripravljeno, da ima mojega znanca Janez Medvešček dve pesmi. Neznanka. Odstopen prostor, ali ste lahko tam? Neznanka. Iz množice ljudi si pristopila k meni in mi roko podala. En lep nasmeh in svoje ime. Sem vrnil ti seveda vse in ti si se še enkrat nasmejala. Potem sva klepetala, kot da bi se poznala od nekdaj že in ne minuti kratki dve. In danes je nov dan. In danes premišljujem, kako ti je ime. Ne gre, o vrag, ne gre. Ušlo ime mi je iz spomina. Ostal je le obraz, en lep nasmeh, oči in zvonki smeh in pa kot črna noč lasje. Dovolj. Dovolj, da shranim te v škatlico spomina. Boš tam ostala kakor vila. Vila lepa, brez imena. Vsaj 100 je takih, veš, že tam, pa bodi ti 101. Včasih se vprašam, le kaj je z nami, da sploh ne vemo, da v raju živimo, da zemljo slovensko premalo častimo, da pozabljamo včeraj, le za jutri živimo. Nekaj
Nekaj je z nami narobe, to vem, da nismo ponosni na to, kar imamo, da se za vsak pasji kakec prodamo, da tuje je boljše vse, kot kar imamo. Sram nas je narodne pesmi že peti, se v polki in valčko okrog zavrteti, sram nas je tiste domače vrteti. Iščemo druge besede za naše, samo da je tuje, pa nam že paše. Kot miši počasi nam glodajo zemljo, nam jemljajo, kradejo našo Slovenijo. Mi pa mižimo in spimo, kakor v peci sam kralj Matjaž. Daj, zaigraj naš zaklad na Golici, živo, da se prsti ti kar zavozlajo, da ti noge v polki s plešišča zvihrajo in citer naj zven nas in spanja zbudi in cimbale naj vsak za hip zazvenijo, naj vriski veseli v nebo poletijo, naj pesmi na večer pojo se na vasi, kot pele so se še do včeraj in časih. Naj vendar vedo že v Evropi vsej, da smo tukaj Slovenci ponosni doma. Imam dost, ampak sem presenečena, ker pravzaprav nisem bila pripravljena. Jaz bi samo pozdravila vse skupaj in sem zelo vesela in ponosna, počaščena, da so naše Rusalke tako lepo recitirale in gospa nas je presenetila to tako močno energijo, kako bi rekla, res tudi to. Jaz bi samo dodala morda moj slogan, svetloba življenja, močnejša od teme. To je en tak slogan, ki mene vodi skozi življenje in svetloba je tukaj zdaj zasijala vse svoje. Jaz pišem bolj takšne iz sebe. Tisto, kar občutam, kar se mi v življenju je zgodilo, kar se dogaja. In našla sem tole, a karma pride. Le kaj naj rečem, ko te vidim z njim? Edino, kar je lepega, je vajin sin. Kot rdeča mravlja si zagrizla v tuj obet, strup za mene je bil tvoj pogled. Brezsrčna ženska, gube te krasijo, ne spere s tebe jih nihče. Preteklost tvojo govorijo le v davnih slikah in molče. A karma pride po obračun, takrat, ko je ne pričakuješ. Odšla bo s tabo v črn tolmun, da svoje grehe objokuješ. Hvala vsem trem. To je bila Jelka Drganc, Metka Jančec-Osojnik in naša nova prijateljica, naša nova članica Mirjam Šernek. Vesele smo, da jo imamo med seboj, ravno kar par dni v našem društvu in že večkrat smo sodelovali skupaj in upam, da bomo še. Naslednjič bomo pa povedali, tako da vam bo tudi kaj zapela, ker ona pa rada poje. Pa gremo naprej s poezijo. Če bi imela krila, poletela bi v daljave, svet pogledala z višave, soncu in vetru naročila naj spoštujeta pravila. Če bi imela krila. Če bi imela krila, bi postala dobra vila, obiskala bi otroke, ki osamljeni zvečer zaspijo, zaželela lahko nočim, jih pobožala po licu in z odejo nežno jih pokrila. Če bi imela krila. Če bi imela krila, revežem bi kruh delila,
lakoto bi stran odgnala, vojne iz sveta pregnala, laž in krajo kaznovala, če bi imela krila. Če bi imela krila, vode v struge bi poslala, vse poplave kaznovala, zemljo pa utrdila, da s plazovi in udori nikdar več ne bi grozila. Če bi imela krila. Če bi imela krila, vso fovšijo bi zažgala, nesoglasja v klet zaprla, krek in žalost na grmadi scvrla. Če bi imela krila. Še ena konflikt. Slastna jaz sem čokolada, bela, temni se baha. Ti si grenka, jaz sem sladka, mene vsakdo rajši ima. Jaz sem zdrava, ti presladka, temna ji odgovori. Tebe si privošči tisti, ki za zdravje marmoni. To pa sploh ne bo držalo, sladkor je koristna reč, brani bela se previdno, da ne užali jih preveč. Oglasi se Milka slastna, tiho bodita obe, jaz že dolgo sem na svetu, mladež mene rada je. Avantura. 4 prijateljice smo se zmenile, da bomo bon od države na morju porabile. Niti z avtom, niti z avtobusom se voziti nismo hotele. Čar vlaka znova doživeti smo vse 4 želele. Zgodaj smo vstale. 1 uro pred odhodom vlaka smo že na peronu čakale. Zaradi svežega jutra z nogami in rokami mencale. Zmenile smo se, da gremo do Kopra z vlakom, od Kopra do Izole peš, pod pogojem, da omagati ne smeš. Omagale nismo. Utrujenost in lakoto smo vedno bolj čutile. Hitro lokal poiskale, si želočke napolnile. Čar vlaka smo res občutile, ampak v morju nismo niti nogic pomočile. Na Pokljuki. Moja soseda je s sinom na Pokljuko šla. Cel teden sta uživala, se sankala in smučala. Ko sta domov hotela iti, Fičo ni hotel žgati. 2 vojaka v pelerini oblečena sta mimo prišla in Fičota porinila. Zjutraj je soseda sina v vrtec na Prešernovo peljala. Na avtobusu stopita 2 vojaka v pelerini oblečena. Sin je pa skočil mami iz naročja in začel vpiti na ves glas. Mami, mami, mami! In s prstom pokazal na vojaka. Ta 2 vojaka sta tebe na Pokljuki porivala. Noč. Zvezde kot iskre na nebu žarijo. Rahel mi vetrič puštra lase. Naenkrat začutim tvoj tesen objem. Še bolj se k tebi privijem in prepustim se tvojim dlanem. Oblivaš me s svojo toploto, da zastaja mi dih. Objemaš me že premočno, da vroča in potna postajam. Tvoj glas je vse bolj oddaljen in tih. Takrat se zbudim. Slečem tvojo vročo srajco
in spet v sladke sanje zaspim. Dnevnik. Dragi moj dnevnik, ti hočeš, da naj molčim pred tabo. Čeprav besed v meni veliko se je nabralo. Ta okaz je tudi meni vzel besede. Trudim se molčati, čeprav mnogo bi ti morala priznati. Tiho skušam jaz ostati, čeprav besede takšne so, da me silijo kričati. V meni besed na tisoče hromi, a bom molčala, ker tako prav se mi zdi. Ti samo dnevnik si, ki zaznaš, poznaš in vidiš v mojo bit. Tako že več ne vem, kje sem. Ja, tukaj se pa preje spet hvalijo. Naslov je Preje se hvalijo. Preja preji govori, jaz sem lepša kakor ti, mehka res so moja vlakna, barva pa me poživi. Druga pa ji odgovarja, se za mene poudarja, da mi barva ne zbledi, ker odpornost me krepi. Pa pridruži se še tretja. Jaz sem močna in debela, jopice se iz mene dela, pravi zase vsa vesela. Se četrta ji nasmeje. Drage moje ljube preje, vse to res prav nič ne šteje. Industrijska ste navlaka, jaz sem tista čisto prava, me je ustvarila narava, sem na ovci se krepila, dežju vetru kljubovala, močna, prožna sem postala. Pridih jeseni. Ko veter te poboža in s hladom ti pove, da poletje se poslavlja, ker jesen v goste gre. Že barvna se paleta med listje zapodi, zeleno barvo listov škrlatom pozlati. Saj jeseni tople barve so kot poleti sonček zlat. Počutiš se prikrajšan za sonce, daljši dan, a obenem se zavedaš, da čas jeseni, zime na svetu ni za manj. Zvončki. Se spominjam zvončkov okoli starega mlina, potoka, ptic in peric. Ptice so pele, perice prale. Vsak je pel svojo melodijo, a midva uživala na sončku, na strehi starega mlina, se pogovarjala, poljubljala, gledala v plavilo nad nama, v nebo, videla zvezde, čeprav jih ni bilo. In vse je bilo tako lepo, toplo, bleščeče. Skočila sva z mlina, nabrala zvončke, šopek zame in dva za mame. Kakšna romantika, si rekel. Kot v raju sem odgovorila in te na čelo poljubila. Obenem povohala zvončke, tiste za mame in onega zame. Sem že dve, ali nisem? A sam eno? A res, poročila. Sem pa nič vem.
Sin je padel v Ljubljanco. Sobota je bila, iz službe sem šla. Mož je prišel pome, da bi prej doma bila. Ko pred stolpico prideva, mlajši sin priteče. Nekaj hudega se je zgodilo, prestrašeno reče. Friz bi nama je v vodo padel. Brat se je zavel, prijel, da bi ga ujel. Veja se je odlomila in je voda brata potegnila. Zgrabim ga za rame, kričim. Povej, kje je Edi zdaj? Končno je Slavo odgovori. Na strehi vrtca se suši. Živa resnica. Sam je zdaj star 50 let. Malo moram pogledati okrog, če sploh upam to prebrati. Takšni smo. Ko spet se vrneš v otroštvo, ti risanka najlepša je. Ko pa leta te še bolj lovijo, ti plenice ne uidejo. Spet korake negotove, v levo, desno ti loviš. Včasih stakneš kakšno buško, če močno se ne držiš. Zlomi so zelo pogosti. Hitro mavec pridobiš. Takšno naše je življenje, da iz otroštva vse se ponovi. Ko pride naša zadnja ura, brez vsega bomo spet odšli. Zdaj mi, ko več ali manj vsi živimo verjetno v Štepanskem naselju, ki so drevorede lipe. Vsaj po glavni ulici Dolna. Pod oknom mojim lipe dišeče cvetijo. Na dom in otroštvo spomine budijo. Tam daleč za zelenimi griči, kjer sonce rumeno te zjutraj zbudi, se te dotakne in v hipu vse spremeni. Čas je v spomine odložil vse, kar je bilo lepo. Le lipe pod oknom cvetijo, enako dišijo, da mi postane lepo. A ste se nas že kaj naveličali? Kar nehamo. A bi še poslušala, ste že polni naših besedil? V redu, z veseljem. Zmanjkalo ne bo, bomo začeli pa s knjig brati. Prehlad. Zdaj prihaja čas, ko že po kuloarjih poslušamo kašljanje, ko se že, upajmo, da ne, COVID spet vrača. In jaz imam tukaj eno pesem z naslovom Prehlad. Pa ga dajmo malo spodbosti, da bo nehal. Si nadležen tako, da nikjer ti ni para. Prav zares, res ni čudno, da nihče te ne mara. Nisi povabljen, nenapovedano prideš in ne odpremo ti vrat. Daj, spravi se stran, ali pa nam vsaj zaupaj, kako ti zavijemo vrat. Greniš nam življenja,
zasedaš prostore, zarineš v telo se do prav vsake pore. In nije rcnije, ki te zadane. Odporen na vse si, prav nič te ne gane. Izgini že končno in daj nam že mir, resnično ti nimaš nobenih manir. Razgrajaš po noči, ko radi bi spali, razgrajaš po dnevi, ne daš nam miru. Podimo te stran, a uporno si tu. Zdaj bomo prevali eno pesem, ki smo jo imeli zdaj pred kratkim na natečajih v Rimskih Toplicah. Ni prišla seveda v finale, smo pa dobili priznanje za sodelovanje. In sicer Dišeča lepotica. Natečaj se je vrtel okrog vrtnice. Vrtnica je njihova najljubša roža, sploh v Rimskih Toplicah so imeli včasih krasne vrtove vrtnic, zdaj jih obnavljajo. Pa vam preberem tole. Dišeča lepotica. Dišeča, omamna si lepotica, barv prelepih, rožic kraljica, vonja opojnega, ki razoroži, dušo napolni, srce osvoji. Pravljica barvna s teboj se izpiše, v beli si barvi, sočutna, nedolžna, v rdeči romantična, ljubezni simbol. V rumeni kot sonce ogreješ bližino, v oranžni navdušenje napoveduješ. V zeleni rast življenje pestuješ, v barvi lososa čustva izpoveduješ. Ponosno v svetu v barvah se klanjaš, vrtove krasiš, veselje oznanjaš. Še srna se cvetu ne more upreti, saj slastno diši, želi si ga vzeti. Sonce. Danes je sonce zlato v mojo sobo posijalo. V odejo zavita kot v vato sem se mu nasmejala. Takoj poiskala pero in papir, ker mi verzi niso dali mir. So se začeli kar hitro množiti, se trudili iz mene pesem zvabiti. Žarek prišepnil je v moje uho, mi sporočil, danes bo lepo. Še mnogo žarkov se je pridružilo in me združno iz postelje vabilo. Leo ima 18 dni. Danes ima 25. Takrat je noto. Lepo napreduje, lepo pije in spi. Z rokicami bi že rad nekaj povedal. Mamica in očka že vesta kaj. Mi ta stari pa ne. Pa kaj potem? To zdaj ni važno. Zdaj je tu Leo. On je glavni in najbolj pomemben. Zvezda, ki zasije takoj, ko se zbudi, in mi vsi zasijemo z njim. Zadnji valček. V objemu plešem valček s teboj. To noč je sreča bila z menoj. Glava na ramenih tvojih leži, srce pa poljuba si močno želi. Objemi me močno in zapleši ta ples do konca z menoj. Ne dovoli mi, prosim, spoznati,
da v objemu mojem te ni, da plešem zadnji valček sama sredi noči. Moja vas, tam daleč na hribu zelenem, vas moja domača leži, kjer danes drugačni so časi, kot nekoč so bili. Hiše po vrsti vse nove stojijo, le moje med njimi tam kaj več ni. Še češnja v bližini več ne cveti. Ceste z asfaltom vse so prekrili, a mi kot otroci do kolen smo v blato hodili. Le kapelica mala, tam še vedno stoji, tam angele vidiš tudi sredi noči. Želim si, da zvonček mi milo zvoni, ko angeli mali bodo po mene prišli. Dobro. Zdaj bom pa jaz tole knjigo v roke vzela. Pa tako kot moje življenje teče, rime rimam, čas beži. Imam nekaj zapisov brez naslovov v tej knjigi in piše: rime rimam, čas beži, dolg čas mi nikoli ni. List za listom blok se polni, sled črnila ne zbledi. Vsak zapis je delček mene, vsak zapis mi nekaj da, vsak zapis mi nekaj vzame, nekaj mojega ima. Rime takšne in drugačne, včasih nagajive, včasih lačne, samovoljne in neobvladljive, razgibane, resne pa tudi igrive. Brez naslova se misel razpreda, včasih svetuje, včasih razjeda. Iz mojih zapisov v moje ušesa počasi se spleta igra peresa. Jutra so moja v Rimu ujeta, svinčnik na listu pušča sledi, jeza in žalost se poslovita, nov dan je lepši, saj meni se zdi. List za listom znova prebiram, zapisi mi vlivajo novih moči, v vsakem zapisu najdem del sebe, hrano za dušo, ki me krepi. Ura je minila, res je, zdržali smo, bravo punce, eno uro smo stale. Jaz sem zelo vesela, da ste prišli v takem številu nas poslušati in jaz upam, da se dobimo še kdaj. Če imate radi poezijo, če še kdo piše, naj se nam pridruži. Dajmo med ljudi prinesti večere, da ne gledamo samo televizijo, da gremo nekam, da imamo nekaj od tega, da se družimo in se pogovarjamo. Hvala vam za vse. Če zadnjo besedo vam pa jaz. Tako da jaz v imenu Društva Rusalka bi se vam trem zahvalila, ker širite poezijo, tako da jo prenašate tudi na to četrtno skupnost. Tako da jaz vas zelo cenim, pohvalim, pa še tako naprej. Antonija, hvala. Katja, čestitke tudi tebi, še tako naprej. Izvoli. Evo, pa še za Marijo in ga Sončka. Hvala, Marija. Da povem jaz. Naša šefica nikoli ne pozabi na nas, da ne bi dobile rož. Res je, in če ne bi bilo, verjetno ne bi toliko nastopale, toliko pisale,
ker smo hujško osnovnošolci, pri nas se september še začne, ne, mi moramo že delati. Imam pa jaz tukaj lepe misli, vsaka si lahko vzame eno za domov ali Jaz bi še samo nekaj. bombončki na mizi pa tudi niso zato, da bojo Iz filozofske fakultete so nam prevajali vsak, študent je vsak v svoj jezik pesmi. Tako smo dobili urejene knjigice. Vsaka je imela drugače. Jaz se bom pohvalila, da sem imela v 7 tujih jezikov prevedeno eno pesem. Ja, mogla sem povedati. Hvala, da si se spomnila, jaz se vam. Ja, meni je pa tako šlo v roko. Mogoče, da bi jo še prebrala. Še vedno sanjam vrh tiste gore, odkoder sem hotela kot ptica. A nisem to danes že brala? Ponovi vajo. Ne vem. Še vedno sanjam vrh tiste gore, odkoder sem hotela kot ptica poleteti daljave. Pozabiti na vse, pustiti za sabo vso bolečino, vso srečo, vsa upanja tega sveta. Ostala sem močnejša in upanja polna, da bom zmogla. Zdaj pa še od našega župana Jankoviča prosim za naš vse, ki smo upokojenci, pa njihov, pa naši sodelavci, ki so pri Merkatorju, dajte to nekaj več organizirajo, pa nekaj naredijo za nas. To naredite še nekaj. Mi imamo pa zelo močne roke, veš? Kaj bi mogli mi prositi našega župana? To pa Kaj bi zmoremo. mogli prositi našega župana? Nam nekaj malo več preredi, pa nekaj, da se več srečamo, pa vse. Z veseljem se bo to dogajalo, dobili smo dvorano, ampak treba je začeti, treba je zbrati voljo. Nam so na svetu četrtne. Veste, začetek je verjetno zelo boljši. Jaz sem rekla, če ni bo prišlo, bo to dosti. Ne, župan, ne, sami moramo. Moramo biti aktivni, če se nekaj v centru dogaja, naj se dogaja. Jaz moram reči, da sem bila danes zelo šokirana, ko so rekli, da tukaj nobenega ne bo, ker pa je center GCA zelo slabo obiskovan. Ja, danes je pa bila mentorica gor za slikanje, za slikarstvo in tudi prijavljenih ni bilo. Tako da upajmo, da bo zadeva zaživela. Jaz se veselim, jaz sem rekla, da bom pripravila tudi za otroke delavnico, ali pesmice, ali uganke, ampak začnimo počasi in če bojo obiski, če bojo ljudje to sprejeli, zakaj pa ne? Danes so imeli slikarstvo, pa ni bilo enega, sedeli sta 2 ure pa čakali. Ne vem, tam so zapisi. Jaz se res vsem zahvaljujem. Tako da se vidimo še kdaj. Hvala lepa.